Nič, mislim, da smo zelo zadovoljni s svojim nastopom. Mogoče malo razočarani, da nismo šli naprej, ker je bil to naš, ne glede na vse, pač cilj. Ampak smo definitivno zadovoljni, cela ta izkušnja nam je verjetno prinesla veliko več, kot pa nam je oduzel ne kvalifikacija na finale. Tako da smo pač zelo veseli za vso podporo iz Slovenije in izven nje. In pa gremo močno naprej z novo glasbo. Filip, če bi lahko zdaj kaj popravil, bi kaj popravil? Glede na stopu. Je bilo kaj solzic? Mogoče na vznotr kakšno. Na vzven smo ostali močni. A ste šli kar na telefon brat sporočila? Ne še. Nisem imel še priložnosti. Bomo, mislim, da si za jutro to prešparali. Ja. Da bo prespalo se to. Kaj vas pa zdaj čaka, kak je, hej? Urnik za naslednje dni. V bistvu ne vem. Malo mogoče počitka, mislim. Ja. Pač začeli bomo zelo, no, kičasto, pač da gremo na pice, pa bomo videli. A greš na kos pice? Ja. Let's pizza slice. Kdo bo imel zadnjega? Kdo bo vzel zadnji kos pice? Vsak bo imel svoje, ste. A boste cuknili zdaj končno, kaj zdaj lahko? Lahko bi tudi prej, sem verjetno ne. Wow. Imeli ste pa eno najglasnejših tribun, s podporniki, vaši sorodniki, družine so prišli v Torino. Ste imeli zaradi tega mogoče kaj več treme kot na vajah ali sicer? Ne, smo bili vsi samo zelo srečni. Vsakeč, ko smo se obrnili, tam slišali kričanje in smo tako, wow, to je zelo glasni 20 ljudi, tako da zelo veseli za vse, ko so nas prišli sem pogledati. Za so podporo. A zdaj, ko smo vas čakali, ste bili z starši mamice Patje pozdraviti? No, a ne še? Nismo še uspeli. A pa ste si med sabo dali kakih vsak, ne vem, top 10, kdo se bo kvalificiral naprej? Mislim, da top 2-3 vsak skoraj. Ja, pač načeloma zelo nepredvidljivo. Ful jih je bilo dobrih, pač. Ful se nam je zdel dobrih tudi, ko se niso kvalificirali, tako da pač ne. Zelo je bilo težko določiti. To je bil pa za vas presenečenje, da je prišel naprej recimo, ali pa da ni prišel naprej? Ne bi rekel presenečenje, mislim, da smo bili samo zelo srečni, da je Moldova šla naprej. Moldova, ja. Ker smo se dosti družili z njimi in ona dva pa... So res zelo talentirani. Res. In violinisti in harmonikar sta zelo nore, tak da. Zelo veseli. Vse je zaigrati. Tudi, kar ne znata, znata. Ponovati je Eurovizija en tak projekt, ki ga načeloma glasbenik naredi tako na nekem usponu svoje glasbene poti oziroma prejmo, bom rekel, v vrhu, ki ga potem drži še naprej. Vi ste relativno šli v to mladi in ste to obkljukali praktično na samem začetku. Kako boste to izkoristili za naprej? Boste to imali za samoumevno, boste to izkoristili kot neko referenco? Definitivno si bomo probali zrihtati čim več koncertov, sploh zdaj, da čez poletje že bomo kar precej planiran. Bodo? In pa seveda tudi za čim več komadov novih. Zdaj, ko bomo imeli malo več časa po vseh teh eurovizijskih obveznosti. Kaj pa so vam vzele eurovizijske obveznosti, recimo pusto maturo? Tini? Ja, ampak recimo, zakaj ste bili recimo prikrajšani v tem času, ko ste se mogli pripravljati na to? Mislim, da kar kol nam je bilo odvzeto, nam je bilo 10-krat poplačano z vsem tem, tako da ne bi mogel noben od nas, mislim, da našteti česar kol res negativnih posledic. Mogoče manj polka. Žiget! Kaj se zdiš ti tako malo žalost? Ma ne, sem vesel, da sem doživel lahko to. Bi ponovili tako izkušnje? Ja. Mislim, da kjerkoli. Mislim, da kdorkoli od teh, ko je bil danes, ali pa še bolj na tem odru, mislim, da bi kadar bolj, če bi bilo možno stopili. V Sloveniji si težko predstavljaš pač tako publiko oziroma toliko ljudi. Kaj vam je špilalo v glavi, predtem, da ste prišli, ko ste bili na odru recimo in se je vse začelo odvijati? Ker to je bilo res noro. Pač zelo je bilo lepo videti ljudi, ko pač že stopiš na odru še prednice, pač pesem začne, ko se še vrti razglednica, pač in pač se kričijo, navijajo in je bilo zelo lepo videti, no. Smo res veseli za vso podporo, ki je bila danes v dvorani in pač tudi za televizijskimi zasloni. Tako da ja, v vsakem primeru smo dobili veliko več oboževalcev, boljše glasbe v Sloveniji in izven nje. A pa si dejansko dovoliš
vzeti sekundu, dve, da pogledaš po dvorani, glede na to, da si v svojem filmu, ne, da si 100% skoncentriran na svoj nastop. Da ti malo plačem ide. Ne, niti ne, ne, po tolikih vajah, ste imeli toliko vajah, vam ni pomembno, kaj videti v plače. Preden se začne dejanski nastop, seveda zelo takrat se splača pogledati malo na okolje, ker še nimaš nekega dela, potem pa se mi zdi med skladbo, samo skladbo smo pa padli čisto v svoj svet in sploh nismo, v bistvu smo da smo bili v tekem čarobnem svetu, samo nas pet in smo res uživali. Super. Žiga ste zgled. Žiga, ti si rekel, da si bil v bistvu, da si od vseh nekako največji eurovizijski fan. Mogoče iz tvoje perspektive, iz recimo, tako rečeno iz publike na odr. Kako zgleda eurovizijski odr z tega zornega kota? Ja, ker sapo ti vzame. To, da lahko ti, v bistvu, mi smo bili skoraj v prvi vrsti v centru, da lahko ti iz centra arene vidiš vse, kar se dogaja okoli, se mi zdi, da je neko tako doživetje, da res se splača zmaga temu. A vrlov je ni bilo previsoko, ste videli čez. Ja. Ja. Ne, mislim, ne. Kaj bo pa prva stvar, ki boste naredili, kaj pijete nazaj v celje? Verjetno šli malo pogledati svoje prijatelje in ljube, ki so nas pač doma podpirali za zasloni. Pač smo dobili ogromno sporočil, klicev, da so pač z nami. In definitivno smo zdaj v zadnjih mesecih imeli malo manj časa, da se posvetimo pač našim. Zdaj ga bomo pa definitivno izkoristili, ker so nam bili ob strani v vseh pač stvareh, v katere smo se podali. In tudi ta izkušnja je pač ena od teh, kjer moraš biti res hvaležen, da imaš ljudi, ki da tako podpirajo. Na Instagramu ste imeli v bistvu en, ko sem spremljal vaše storije, ste pravzaprav vaš čas v hotelu izvajali ful kreativno v bistvu. Ne? Ste prav nek studio sem videl, pa angleška verzija, ne? To je v bistvu ena izmed stvari, ki bo tudi prišla verjetno tudi uradno tudi ven malo. Kaj pa glasbeno, se pravi naprej, bo imate že v nastajanju kakšne nove skladbe, ki bi mogoče luč sveta ozrne na album? Ja, definitivno. Že imamo napisanih par komadov, par jih še pišemo. Tudi na naših koncertih, ko je bilo tudi tam možnost slišati. Ampak ja, definitivno delamo na albumu, mislim, da je to naš kompletni cilj. Pač predstaviti neke svoje kreacije, še posebej pri nas, ki so ena od druge tako različne. V neki zaključeni celoti se mi zdi, da je pač super cilj, kar nam je tale izkušnja še bolj omogočila za vso pozornostjo in definitivno bomo to izkoristili in naredili čim boljšo glasbo v prihodnosti. Za kulise Eurovizije je odlična priložnost tudi za napezovanje stikov. S kom ste se najbolj zbližali, pa so padle tudi kakšne, ne vem, ideje za gostovanja, ker pač izkušeno dovem, da se po Eurovizijska zgodba ne konča, ampak šele nadaljuje, sploh če ste tako zanimivi, da ste pritegli pozornost, ampak mislim, da ste, ne, z drugih držav veliko boste lahko nastopali in potovali? Mislim, da smo z vsemi, ko smo govorili, so bili zelo prijazni do nas, pač niso. V takih stvareh, kar se tiče pač prav glasbenikov, ni neke tekmovalnosti ali pa nekih zamer. To je sem pač pozitivno vzdušje, ki vpliva na vse. A imaš pač, svoga telefonsko številko, to me zelo? A ste si kaj zmenjali podatke? Ne, ampak... A ja, ni bilo take, kako pri mi, jaz se spomnim, mi smo se veliko med sabo poprijateljili. Bravo! Ja, sam je. Sorry, WhatsApp je bolj osebna stvar, kot pa Instagram. Ej, če smo že pri Instagramu, koliko ste followeri v zadnjem tednu novih dobili na Instagramu? V zadnjem tednu? Ja, mislim, da koliko smo vredili, tako okoli 13,000 smo jih imeli. Nekaj takega, najmanj 5-7. Ok. Odkar smo pogledali eno uro nazaj v redu. 57 followerje. Ja, 57 followerje. Mogoče tudi 6 followerje. Mogoče, ja. 6 je 6. 5 do 7 ali 6. Mislim pa, da imate tudi vizno dobro podmlade. Zala, tvoj bratec zna vse pesmi na pamet, in to v portugalščini, v nizozemščini, v vseh teh zanimivih eksotičnih evropskih jezikih. In pravi, da bo on tudi šel na Eurovizijo.
super. Jaz smo želim, da, mislim, vsakemu želim, da doživi nekaj takega. Se mi zdi, da je celo bratec malo bolj gosto beseden, ker ti tako da vidim, da imate tudi to porazdeljeno v družini. Glede na to, da mogoče še to, no, lansko leto nas je itak že v osnovi obeležila ta vsem znana globalna situacija, kar je verjetno tudi evrovizijskim glasbenikom onemogočila neke stike in tako naprej. Kaj ste si najbolj zapomnili, oziroma kaj bo najlepši spomin, ki ga boste odnesli domov? Pa da to ni nujno na odru, ampak mogoče, ne vem, džem v hotelski sobi. Mislim, da, ja, ne, ni bil v hotelski sobi, mislim, da je bil na terasi, ker smo še za zdaj še zaenkrat neimenovane nove komade, v bistvu tako prvič živo slišali v akustični izvedbi, ker je imela zala akustično kitaro zraven in je bila ura tako okolo 90 večer, lahko se začeli nočiti in je bilo res tako prijetno slišati v drugem kontekstu naše skladbe. Ali obljubite, da se boste z vsemi močmi borili proti sindromu post-eurovizijskega izginotja, ki so ga nekateri utrpeli in da vas bomo videli še neštetokrat? Se bomo. Kljub vsem preprekam mature. Ja. Ej, se res, da je matura zdaj na vrsti za vas, ki niste upravljali? Čez 2-3 tedne. O, smo zamorili, vesele misli, vesele misli. Bom zdaj kakaj zabava, jesli zdi kak after. Maruša! Se umorno tole. Se bo treba posvetovati z našo ekipo. Ja. Ampak definitivno mislim, da lahko to celo izkušnjo proslovimo skupaj in gremo močno. Bra, vsaka čast. Dance. Ja, Petja, Petja žurata, pit, lepo vas, prosim. Peter bomo lahko pice naročili. O, pice, okay. Oh my god. Dobar. Evo. E, hvala lepa. Kako slikco še bomo.